Dajte, v Sloveniji kupujete, v Sloveniji davke plačujete, ker tukaj živimo. Nažalost je tako, ker če se bo kle denar obračil, potem bojo tudi ti naši trgovci živeli, nažalost morajo vsi od tega živeti. Garancijo imate v Sloveniji, sprobate lahko, vrnete lahko, vsi veste, vsi ste se že velikokrat našponali, ne morete vrniti v Nemčijo, pa dobro, sem že poštnino plačil, pa v Tomana lahko vrneš kitaro, ampak moš poštnino ti plačati gor in dol, ne, garancijo ti 100% priznajo, pa se šteješ stroške približno. Tako da jaz pač polagam, zagovarjam našo zgodbo tle, tudi naše ljudi tle, tako da čim več se poslužujete tega.